Koliko čakamo da na komisarije nekrat reč poda povodilo sodelovanje na naših skrnevalnih aktivnosti, torej na odru za zgodovalce je poteka seveda tekovanje v sekanju pirhov. Reč o tem smo že povedali pred približno 20 minutami. Še enkrat, torej glavna nagrada pri sekanju pirhov pa je postojeli brezplačna uporaba avtodoma Andreja Mobil in vikend v letošnjem letu. Skratka, mislim, da je nagrada kar dovolj vredna, da se vam splača preizkusiti tudi v tem zanimivem, lahko rečemo pravzaprav, nacionalnem športu na Dolenjskem. Saj se bo bilo povedano. Ja, hvala lepa vam van. Žal mi ne smeva tekmovati, drugače bi se midva še kako bolila za tole prestižno nagrado. Še enkrat pa, dame in gospodje, z nami je tudi skoraj bi ga to rekli do AM napovedovanja tule v Novem mestu. Janko Hrovat tokrat se je znova udeležil, znova je z nami, ni mu dalo, da ne bi prišel med nas, čeprav je prvič po operaciji Gorka znova zunaj svoje sobe, zunaj svojega doma. Janko, srečno naprej in dobrodošel med nami, bil je že na startu. Želim si seveda, da bo z nami na dirki po Sloveniji. To je avto slovenske policije, modro-rdeča kombinacija. Sedaj le ni več prečkane ceste. Hvala lepa, da upoštevate navodila. Niso to moje inštitutine, to je tisto, kar si želijo organizatori. Hvala lepa, dame in gospodje. 6 minut je do prihoda najboljših, spredaj pa dva kolesarja, ki imata 50 sekund prednosti. Torej, dva kolesarja, bosta šla mimo nas, prihajajo z leve strani, če gledamo z njihove strani ali z desne, sedaj na Kandijski most. Torej, spremljevalna vozila so z nami, na glavni trg prihajajo in seveda v nadaljevanju bodo prišli tudi kolesarji. Številka 36, Martin Šokman iz ekipe Simplon Vels naj bi bil spredaj in pa številka 10, Lukas Pestenberger. Torej, Avstrijci vedo, da če ne bodo napadli takoj, jih bo na koncu olupil, če smem temu tako reči, Marko Kump. Torej, Avstrijci napadajo, Avstrijci iz vrst Simplona Velsa, številka 36, Martin Šokman in pa številka 10, Lukas Pestenberger iz Tirola, zasebno Tirola vodi prekaljeni novomeški kolesarski strateg Srečko Glivar, ki očitno kaže sedaj svoje pesti in svojo moč v avto Boštjanu Mervarju. Bomo videli, kako se bo razpletlo. Dva Avstrijca pričakujemo na čelu, 50 sekund zanima glavnina, zato je pokrati tako imenovane mete ali zadnjega avta slovenske policije. Prosim, da ne prečkate ceste. Hvala lepa tudi vsem redarjem in seveda smo v pričakovanju. Torej, čakamo na prvi prihod karavane v Novo mesto, na prvi veliki nagradi Andrije. Danes tudi dirka v Srbiji v Flandriji in tam je 99. Kdaj bo velika nagrada Andrije 99. in kdo med nami jo bo dočakal, naj pogledam na okrog. Ja prav veliko je ne bo, nekaj mačko povrno da vidim. Morda, 99. izvedba velike nagrade Andrije. Ja, hitro zračunajte, pa boste videli, da je problem to. Tole so fantje slovenske policije, ki vodijo karavano in brez njih enostavno ne gre. Tudi spremljevalna vozila, brez njih ni velike prireditve, ko govorimo o kolesarskem športu. In ko govorimo o kolesarskem športu, brez Novega mesta seveda enostavno ne gre. 650 let mestnih pravic, mestne občine, Novo mesto, z nami bo v nadaljevanju župan, prvi mož Novega mesta Gregor Macedoni, z nami v nadaljevanju tudi obe vodilni dami kolesarstva tule na Dolenjskem, gospa Sonja Gole, ki zadnjih 10 let podpira kolesarski šport, generalna direktorica Adrije in pa seveda Mojca Novak, ki smo jo že slišali prej v pogovoru z Urbanom. Še malo, sedaj tudi avto, rešilni avto, upajmo, da ga prav veliko danes ne bomo potrebovali in še enkrat prihajajo
šprinterskega kroga. Dva Avstrijca na čelu, še velika 36 in 10, sta imela približno 7 km pred prihodom sem, 50 sekund prednosti, če imate uro na roki, seveda preverite, kakšna je ta razlika glavnina, pa zagotovo še ni rekla zanje, tudi mi z Urbanom ne in tudi hočenje in pa Digerom ne. Oh,
Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, ljubiteljice in ljubitelji kolesarstva, lepo pozdravljeni. Sliko smo zaenkrat še v našem improviziranem studiu v Novem mestu, vsak trenutek pa se bomo tudi v živo vklopili v prenos prve velike nagrade Adrie Mobil v kolesarstvu iz Novega mesta. Moje ime je Rok Grilec, ob sebi pa pozdravljam Martina Hvastijo in pa Radoslava Rogino. Lep pozdrav. Vemo, Radoslav še vedno aktivni kolesar, Martin Hvastija, dolgoletni kolesarski delavec, tudi olimpijec. Izjemno težko vreme pravzaprav z kolesarje, ne sicer ne vem kako zelo mrzlo, je pa zelo vetrovno danes v Novem mestu. Ja, bom rekel zahtevno za spomladanske razmere, pravzaprav nekako primerno vreme. Sicer je nekoliko bolj hladno od tega, kar so kolesari vajeni v aprilu, vendarle zima še opleta z repom. Ampak kakorkoli že, mislim, da danes vreme ne bo bistveno vplivalo na razplet dirke, veter se nekoliko umirja. Saj upam, da ne bo kakšnih hujših ploh oziroma nalivov, tako da pravzaprav mislim, da bo dirka regularna po tej plati. Je pa še pomlad in takrat lahko seveda pričakuješ marsikaj. Radoslav, kako težko je biti danes tukaj z nami v studiu in ne na kolesu? Ja, seveda sem kar živčen, bi najraje skočil v grupu pa se pridružil ekipi, ker vidim, da da že garajo skušajo imeti dirko pod kontrolom, ampak ja nič, želim ekipi srečo in da se speljajo brez mene. Režiji predlagam, da pogledamo, kako so se ekipe pripravile na štart, da vidimo predstavitev ekip in pa potem tudi v posnetku sam štart. Takole je vse skupaj izgledalo danes dopoldan v Novem mestu. Vse skupaj se je začelo že precej pred poleno, ko so potem fantje odšli na štart tele nekaj več kot 160 km dolge dirke po Dolenjskem koncu v Sloveniji, točno 168,3 km. Je dolga današnja dirka, 24 ekip je prijavljenih slovenske, precej veliko je avstrijskih, Martin. Ja, res je. 8 oziroma 7 avstrijskih ekip na štartu, torej skoraj polovica grupe, kot temu rečemo, čez 50 avstrijskih kolesarjev. Po podatkih nas je na štartu 22 ekip, v zadnjem trenutku je odpovedala nastop ekipa iz Bakuja, Baku iz Azerbajdžana in mislim, da še ena od ekip. Tako da je vendarle nekoliko manj, tole vidimo predstavitev ene od slovenskih ekip, Radenske iz Ljubljane, Radenske Roke iz Ljubljane, pa potem naprej ostali. No, kot sem že dejal, največ je avstrijcev na štartu, torej preko 50 avstrijskih kolesarjev. Če so ekipe na štartu iz 10 držav, pa imamo kolesarje kar iz 18 držav, torej večina ekipe vendarle mešanih, bom rekel, mednarodnih ali internacionalnih, torej kar lepa mednarodna druščina na štartu. Tule še ena od slovenskih ekip, kolesarji Save iz Kranja. Kakorkoli že, 4 slovenske ekipe imamo vendarle, ne, ena od teh je tudi reprezentanca z Janijem Brajkovičem in Matejem Mugrljem na čelu, ki jo bomo verjetno videli malce kasneje. In pa jasno domačini, če sem že omenil 3 slovenske še, jasno tisto, ki je tukaj le domačin in ta trenutek verjetno tudi najmočnejša in nosi tudi rezultatsko odgovornost, to je Adrie Mobil iz Novega mesta. Ja, tole predstavitev, če se namotim, srpske ja, ekipe Metalac. Srpska ekipa Metalac iz Kraljeva, tudi mednarodna ekipa, letos sicer nekoliko skromnejši zasedbi, pa vendarle najmočnejša srpska ekipa. Po eno ekipo imamo iz Srbije, Mađarske, Hrvaške, Nemčije, Češke in celo iz Japonske. Član te japonske ekipe Hainan Cycling Team je tudi slovenec Gregor Gazvoda, ki je tudi na štartu. Tule pa jasno Adrie Mobil. Nažalost ne v popolni zasedbi, samo 7 kolesarjev na štartu, kljub temu, da je maksimalno število v ekipi 8, torej maksimalno 8, minimalno 6, 5 kolesarjev mora štartati, drugače ekipa ni kompletna. Vendar pa zaradi poškodb, nažalost, ta ekipa, kot smo že prej ugotovili, tudi zaradi Radoslava Rogine in Klemna Štimola, ki je zbolel, ni kompletna, tako da jih čaka pravzaprav še toliko več dela, če seveda želijo kontrolirati dirko. Tule še ena od avstrijskih ekip, VSA Green Life. Pravzaprav manjka samo ena od avstrijskih 8 ekip, to avstrijci so nekako v vzponu zadnjih letih, vse več in več imajo teh ekip te kategorije, kontinentalne kategorije, torej nekako drugega razreda oziroma tretjega razreda svetovnega kolesarstva. V Avstriji se očitno recesije ne čuti, pri nas pa je situacija ravno obratna, nažalost.
Radoslav, omenili ste, oziroma omenili smo že vsi trije danes, ne kolesarite, kdaj spet na kolo in kdaj spet na dirke? Ja, to bude zelo hitro. Jaz zdaj končujem to, bi rekel, rehabilitacijo, ne po poškodbi in konc meseca budem že na dirkah. Sicer bi mogoče tudi lahko nastopil danes, a nisem hotel riskirati kakega paca, ker je na štartu dosti kolesarjev in se je zgodil paci, pa bi raje malo do konca pozdravil in štarta na novo konc. Ja, nekaj informacij z proge smo že dobili, en padec, mislim, da takoj že na samem začetku dirke, pa Martin, če sem prav slišal, potem še eden nekje sredi dirke. Ja, po informacijah, ki jih imamo z proge, se kar precej dogaja. Že kmalu po samem štartu se je zgodil precej hud padec, tudi se da vidimo prihod slovenske reprezentance, to je ekipe, bom rekel, kolesarjev, katerih ekipe sicer ne nastopajo na tej dirki, Jani Brajković prvi v vrsti, tako je za njim Matej Mugerli, kot sem že dejal, njegove ekipe je pred dvema dnevama odpovedala nastop zaradi težav. In pa še štirje mladi kolesarji, bom rekel, slovenske ekipe iz Bleda, nove slovenske ekipe, članske ekipe in eden iz Kalcita iz Kamnika. Torej nekako mešana druščina, jasno, predvsem Jani Brajković in Matej Mugli tale na desni, drugi z lijeve, z desne, tudi ga vidite v tudi aktualni slovenski državni prvak, sta vendarle tista, ki na te dirki lahko kaj naredita, je pa res, da dirka ni pisana njima na kožo, Matej Mugli je bolan. Brajković, ja, takole, prosim Martin, takole ja. So se kolesarji odpravili ob pol enih izpred sedeža Adria Mobila, na štart najprej tista zaprta vožnja, potem je šlo v Češčo vas, pa Straža Dolenjske Toplice, Poturan, gorski, prvi gorski cilj na Brezovici, Črnomelj, Tribuče, Dolenci, Podzemelj, Gradec, Semič, spet nazaj čez Brezovico, Poturan, Dolenjske Toplice, v Avto vas in pa potem v Novo mesto. Gorska cilja sta bila dva, Matija Kosina, Hrvat, zmagovalec. Je to recimo presenečenje Radoslav ali je bil recimo Matija favorit? Ne, ni presenečenje. Zelo, zelo dober kolesar in dobro se pelje v klanc. To je potrdil prejšnji del na zelo močni dirku v Italiji, ki je končal dirku tretjem generalnem plasmanu in ni presenečenje. No, presenečenje je bil tale hiter pas, pravzaprav po niti ne 500 metri. Tale se je zgodil še zaprti vožnje, ne, temu se kolesarji ponavadi smejo, vidimo brez hujših posledic, eden od kolesarjev Kranjske Save je bil upleten, hitro se je pobral, tole hitrost seveda še ni velika, tudi vidimo vozilo, ki vozi pred kolesarji, pravzaprav omejuje hitrost na recimo 30 km na uro, ravno zaradi tega, da se ta transfer, kot rečemo temu, oziroma premik iz neuradnega na uradni štart nekako izpelje, tudi služi seveda nekako za ogrevanje kolesarjem, potem pa se seveda na tako imenovanem kilometru nič vse skupaj začne zares. No, tale palec je bil brez hujših posledic. Že prej sem si omenjal enega, ki se je zgodil potem nekje v okolici Dolenjskih Toplic, tisti pa je že kar, bom rekel, vplival tudi delno na razplet dirke. Kar močna skupina obežnikov se je kmalo izoblikovala, med njim bi bil tudi že omenjeni Kvasina, ki je potem pobral prvi gorski cilj in bil visoko uvrščen tudi na drugem in seveda je skupni zmagovalec gorskih ciljev. V tem pobegu pa je bil še tudi Jani Brajković, ja, Jani Brajković v begu, kot marsikdo seveda ne bi tega pričakoval, vendar pa del trase je šel seveda skozi Belo krajino, to je njegova, bom rekel, domača pokrajina in Jani je očitno danes motiviran kljub temu, da se na koncu pričakuje šprint in zato kakšnih velikih možnosti verjetno nima sam, kot veste, ni šprinter, izrazito se celo izogiba hitrih zaključkov, tako da če se ne bo zgodilo kaj nepredvidenega na tem tako imenovanem balkanskem krogu, na katerem so sedaj kolesarji, potem mislim, da Jani Brajković nima večjih možnosti. Radoslav Pöstlberger in pa Šofman, dva Avstrijca, sta zaenkrat v vodstvu prednost okoli minute. Koga bi vi sami postavili recimo v vlogo prvega favorita danes? Ja, definitivno je to naš Marko Kump. Ne. Samo treba dirko pripeljati do finala, ki je res po mojem en od najmočnejših kolesarjev v skupini. Trenutno ta dva kolesarja ne ogrožajo, ker so samo dva, pač to se da držati pod kontrolom, ampak ti zadnji krogi so
so kar težki in jaz mislim, da bodo druge ekipe probale narediti malo selekcije, da bi se znebili mogoče dela Adrijinih kolesarjev, ki zdaj garajo recimo in manjšo skupino prelali ali pa mogoče kakšen pobeg do cilja. Ja. Jaz upam, da se to ne bo zgodilo in da uspelje naši. No, ta napad dvojice avstrijskih kolesarjev tudi del taktike, jasno, o kateri je govoril že Radoslav. Jasno je, Avstrijci, no, vedeti moramo, da pravzaprav je najmočnejši ekip na dirki, je pravzaprav avstrijska ekipa Team Felber-Mayers in Plon-Vels. Oni so letos zelo, zelo dominantni, bom rekel, nekje, bom rekel, na nivoju celo Adrie Mobila. In nekako so precej suvereno obladajo, bom rekel, dirke na tem delu srednje Evrope in bližnji okolici, tako da dejansko je to dvoboj med tema dvema ekipoma tudi danes. Enega od svojih kolesarjev so že poslali tudi v ta bek, oziroma jim je bek uspel in sedaj jasno je Adria tista, ki mora loviti, tako da pravzaprav je to seveda del taktike. Jasno je, da vejo, da je Kump verjetno hitrejši od njihovega šprinterja Biedermajerja, predvsem jasno na domačem terenu, na ovinku, ki ga izjemno dobro pozna in na tem zaključku, potem na novomeškem trgu, tako da na ta način poskušajo seveda preprečiti šprint, vendar pa mislim, da bo težko uspelo. Režijo, prosim torej sedaj, da končno pogledamo, kje so kolesarji. Pred nekaj minutami so prišli do Novega mesta, tole je trasa, ki sem jo prej že omenil, torej tisti prvi gorski cilj na Brezovici in pa potem, ko so se kolesari vračali nazaj proti Novemu mestu, zdaj pa že lahko vidimo tamle nekje na proti 110. kilometru že kolesarjo, fantje. Kot si že dejal, v Belo krajino in potem nazaj na Dolensko. Dva oziroma trije tako imenovani balkanski krogi, ne, sicer to je ime, ki marsikoga zbode, vendar pa je zelo legendaren, moram povedati, na teh balkanskih krogih so se že v preteklosti odvijale dolenske klasike, predhodnice te dirke, ne. In pa potem dva zaključna kroga, krajša kroga po Novem mestu, samo do mislim, da tovarne Krke in potem desno proti Revozu in potem nazaj v cilj. Torej, zanimiva trasa, od začetka nekako umirjena, vendar ne lahka, z dvema prehodoma čez Gorjance, ker seveda ni mači kašel, in pa potem razgiban finale. Vendar pa razgiban ravno prav, bom rekel, da najboljši šprinterji ne bojo odpadli in ravno zaradi tega je največja možnost razpleta prihod v šprint. Ja, ravno to sem želel vprašati, Radoslav, pravzaprav možnosti za individualni pobeg, za individualni zaključek so na takšni del resnično minimalne. Ja, zelo težko, ker, kot pravim, Adria Mobile hoče pripeljati šprint in vse naredila, da do šprinta pride. Torej, mogoče nismo edina ekipa, ki so želi, so vedno dve, tri, pa se združimo oči in samostojni pobeg ali pa kaj je zelo težko narediti. Ne. Kaj pa tale zadnji ovinek, ki ga je omenil Martin, je res tako zapleten ali se da recimo odpeljati tudi s tem šprintenskim blokom? Ja, kdo ga dobro pozna, sigurno gre, bi rekel, 5 km/h, ima večjo hitrost sigurno za ovinka, tako ga pozna, sigurno ga boljše spelje. No, glavni boj se dogaja pred tem ovinkom, ne? To se pravi od tistih, bom rekel, še dokaj ravninski oziroma celo malce navzdol trasi oziroma cesti od tovarne Renault proti Kandijskemu mostu, tam se dogaja največ in jasno je izredno pomembno priti v ospredju, v ovinek, to želijo vsi, vejo vsi. In ravno zaradi tega je tam boj najhujši, to je sedaj tale, vidimo ta del ceste, ki se spušča proti Kandijskem mostu in potem se tukaj zavije strogo, bom rekel, mislim, da celo več kot 90 stopinj desno na Kandijski most. Cesta celo nekoliko visi navzven, ne, kar se na kolesu občuti in ravno zaradi tega tudi nekoliko nevaren, potem pa Kandijski most asfaltiran in takoj po koncu mostu se začnejo sicer mestne, ampak vendarle kocke, ne, tlakovan del starega mestnega jedra, Novega mesta in tistle rahel ovinek levo in potem ciljna ravnina, ki je pravzaprav zelo kratka, tule jo vidimo kakšnih 70 do 80 metrov morda, nič več, torej izjemno pomembno, kakšna imaš seveda pozicijo oziroma položaj na vhodu na Kandijski most. Zdaj, na čelu seveda ni dobro biti, razen če je to Marko Kump, sicer pa je najboljše biti tam neki tretji, četrti in to vsi dobro vajo in ravno zaradi tega to tako težko. Radoslav, malce gre v hrib vendarle tale zaključni šprint, sicer minimalen naklon,
pa vendarle bo to ali pa zna to vplivati morda ali pa je hitrost vendarle tako velika pri kolesarjih v šprintu, da se pravzaprav ne bo poznalo. Ja, to je samo te zadnji 80 metrov. Bolj pomembno je, kot je Martin rekel, zadnje 2 km, kaj grejo navzdol. In pač tu se veliko pozna za vetire in to do, vedno pride do velike gneče pa gužve in zelo je težko izpeljati in imeti dobro pozicijo pred ovinkom. Tukaj seveda šta je pomoč ekipe, ne, namreč če se mora šprinter v teh zadnjih 2 km, ki jih je Radoslav omenjal, sam truditi in rezati veter, sam potem seveda izgubi vse možnosti, da bi bil v šprintu še dovolj eksploziven, oziroma da bi mu ostalo dovolj moči, torej pomoči kolesarjev iz ekipe, ki ga pripeljajo v položaj, je tam ključno. Na štartni listi recimo nekatere ekipe, vidim latvijska, italijanska, tudi nekaj avstrijskih, samo s petimi kolesarji. Kako pomembno je to recimo potem ob koncu dirke za ta špriterski vlak? Je to, da ti manjka recimo temu trije kolesarji, pomembno zagotovo, ali ne? Zagotovo, zagotovo. Moramo vedeti, da smo pravzaprav že v polnem razmahu kolesarske sezone. Ne? To več ni sam začetek in veliko ekip, ne, med njimi, da nimo tudi že omenjena Adria Mobil, pa da nimo Baku, ki sploh ni nastopil zaradi težav, sestavo ekipe za to dirko ima že težave. Ne? Namreč, če seveda je v ekipi 12, 13, morda 15 kolesarjev, toliko recimo imajo te kontinentalne ekipe ponavadi kolesarjev na pogodbah in sta dva poškodovana, dva bolana, potem seveda težko sestaviš dvojni program, marsikatera ekipa nastopa še kot v Evropi ta trenutek in dejansko je težko pripeljati na štart 8 dobrih in zdravih kolesarjev. Na koncu pa se seveda vse šteje, ne? Ekipe, ki že na štart imajo samo 5 kolesarjev z izjemo srečnega razpleta ali pa ključnih okoliščin, ne morejo zagotovosti računati, da bodo prišle v finale s polno zasedbo. Ne? Po drugi strani pa danimo tudi Adria Mobil lahko ima težave, samo 7 kolesarjev na štartu, tudi eden se precej pozna v tem, bom rekel, v srednjem delu dirke, v katerem so sedaj pred finalom, seveda se bo to močno poznalo, Radoslav bi zagotovo tule opravil precej dela, pa ga nažalost ne more, tako da bojo morali se drugi toliko bolj potruditi, predvsem pa morajo hraniti vsaj 2 kolesare za sam zaključek. Ne? Tudi Štimulak jim manjka, ki je doma bolan, on je tudi precej hiter in tako da pravzaprav ostane od hitrih kolesarjev samo David Per, on bo tisti, ki bo verjetno moral prevzeti bom rekel, boj za položaje v teh zadnjih kilometrih in pripeljati kumpo v spredje. Ja, torej bil torej nekako, znaš, tale prvi studijski uvod, da le pa reži predlagam, da morda pogledamo, kje dejansko so sedaj le kolesari, morda živo sliko pospremimo. Tista prva tekmovalca, omenil sem že, Šofman in pa Pöstlberger, prvi iz ekipe Felbermayr, drugi iz ekipe Tirol Cycling, pardon, z več kot minuto prednosti pred Gazzaro Italijanom, potem pa smo že videli tudi glavnino, tako so kolesari prvič prišli skozi center Novega mesta. Vole v zadju, Martin, že tudi nekaj spremljalnih vozil, torej očitno bodo počasi fantje spet prišli. Ja, morda že v Novo mesto spet. Na samem glavnem trgu, Novo mesto se med tem seveda precej dogaja, mlajše kategorije, tudi otroke sem videl, animacija ves čas, tako da pravzaprav je kar nekaj dogajanja. Tule pa že vidimo prvo spremljevalno vozilo, oziroma mislim, da vozilo direktora dirke, ki prihaja v Novo mesto in napoveduje tudi seveda prihod kolesarjev. Videli bomo, ali je ta razlika ostala enaka, ali je začela padati. Adria v tem trenutku seveda nima interesa tako ujeti ubežnikov. Zadeve mora kontrolirati, držati nekje na distanci, ki je seveda obladljiva. Kajti, če prehmalo ujamejo ta dva ubežnika, bodo seveda napadli drugi kolesari in to ni dobro. Tam se vedno lahko potem premešajo karte in se zgodi kaj nepredvidenega. Torej, njihova naloga je predvsem držati neko razumno distanco, tam recimo do 2 minut in potem v zadnjih 20 km pravzaprav izničiti te napade. Je pa res, da sam krog, ne, če govorimo o tem tako imenovanem balkanskem krogu, ki sem ga že omenil, ni nedolžen. Ne. Spusti se pravzaprav trasa do Otočca, prečka lesene dva mostička pred gradom Otočec in potem takoj sledi kar precej starem vzpon na drugi strani Krke in potem še en vzpon na Petelinjek, preden se spusti proti Novemu mestu. Torej ta krog je zahteven, ne, in še pred časom, ko se je nekdanja legendarna dolenjska klasika, velika nagrada Krke, vozila na tej trasi,
Še predtem se je jasno na tej isti trasi vozilo balkansko prvenstvo, zato tudi ta ime, ne, tega nisem pojasnil na začetku. Balkanski prvak tistih časih še v Jugoslaviji je postal Sandi Papež in od takrat naprej je seveda na teh koncih legenda. No, ta krog ni nedolžen, ne, lahko pride tudi do selekcije, vendar pa ker imamo samo tri kroge, mislim, da bojo obvladljivi. Če bi se seveda dirka dogajala samo na teh krogih in bi bilo, da nimo na sporedu 8-9 krogov, potem bi bila precej težja. Radoslav, prej smo že omenjali minuto in 2 sekunde nekje, ali 20 sekund ne bi bila nekje prednost. Kolikšna, po vašem mnenju, bi morala znašati prednost, da bi recimo po nekšnem čudežnem naključju Avstrijca sama pripeljala do cilja? Ja, zdaj te trenutku sigurno bi mogli imeti vsaj 5-6 minut, pa še to, ne vem, če bi izneslo, ker to se zelo hitro topi prednost, ko se ti dugo v spredju, hitro spada in zadaj so vse hitrejši. Ja, ob prehodu, prvem prehodu skozi Novo mesto je bila, je manjkalo do cilja dirke 64 km. Ne? Nekje nepisano pravilo je, da minuta na 10 km je nekako obladljiva. Ne? Seveda je jasno odvisno, kdo beži, kdo lovi. Ne? Če, so, če je v spredju močnejša skupina, dnimo 5-6 kolesarjev, potem je to lahko hitro nevarno. Če pa je samo dvojica kolesarjev in v ozadju, več ekip, ki so zainteresirani, no, zaenkrat je samo Adria tisto, ki prevzema to odgovornost, pa vendarle ima, mislim, da dovolj močne kolesare, da zadeva ne bi smela biti vprašljiva. Torej, nekako minuta na 10 km je tisto obvladljiva prednost. Torej, ta trenutek bi lahko bila, kot je dejal, 5-6 minut, pa bi bilo vendarle še vse pod kontrolo. Ja, zaenkrat sicer podatkov z proge nimamo nekaj tehničnih težav, vendarle pa zagotovo mislim, da si tudi v tem krogu takšne prednosti Avstrijca vendar ne moreta nabrati. Ne, ne, ne. Ko se enkrat ekipa, kot smo lahko prevideli, postavi, torej v tem primeru Adria Mobila na čelo z glavnine, potem narekuje nek tempo, ki je tak, da glede na povratne informacije, ki jih imajo strani časomerilcev, sodnikov, obvladujejo situacijo, potem se kaj bistvenega ne more zgoditi. Ampak kolesarstvo je vedno nepredvidljivo. Če se zgodi, da nimo nek hujši naliv, nek bom rekel, konec sveta, tako ali drugače, padec, hud padec v skupini, tudi to se lahko zgodi. Ne? Da nimo, da padejo 3-4 kolesarje od Adrije, ne, upajmo, da ne, trkam, ampak da nimo od ekipe, ki je na čelu, se lahko zadeva ustavi, ne? In potem se čaka nekaj časa in prednost naraste in če seveda do cilja ne manjka več veliko, je marsikaj možno. Ne? Torej, Nikoli ni nič zagotovo v kolesarstvu, se vedno lahko kaj postavi na glavo. Ne? Ja, na glavo se nam je postavil sedaj tudi tale prenos, žal tistih mobilnih kamer, saj zaenkrat nimamo tako, da smo v narekovajih jasno obsojeni na sliko iz Novega mesta, vendar pa tole je v bistvu že kar dober znak, tile motoristi slovenske policije, mislim, da nakazujejo počasen prihod obeh ubežnikov, no tole pa se daje slika s helikopterji in pa še vedno, sicer, dobro, vidi se nič, ampak predvidevamo Šofmar in pa Pöstlberger še vedno sta prva. Ja, tole sta prva dva ubežnika, verjetno, eden moder, drugi črn, torej sta iz avstrijskih ekip, Felbermars in Plonves in Tirol. Prednost še vedno, kot vidimo z tega posnetka, je. Ne vemo sicer točno natančno, koliko velika, vendar pa mislim, da dovolj velika, da ta v tem krogu še prideta sama skozi cilj. Čakata jih še dva velika kroga in potem še dva majhna, če ima bo seveda uspelo priti do tam. Tole je ta prihod, že omenjeni na kandijski krog, rahel spust in pa hud kovinek desno. Kdaj lahko recimo pričakujemo morda še kakšen napad, kajti tole, mislim, da ne bo edini pobeg, ki bi recimo temu šel skozi na današnji tekmi. Ja, sigurno se lahko zgodijo napadi zdaj že v naslednjem krogu po točcu ali pa v zadnjem krogu na točcu. Po točcu, v zadnjem krogu, če se nič ne zgodi, velika, mislim, pol je 100% da bude ja, kompaktna grupa v cilju. Časa za nove napade pravzaprav zmanjkuje. Ne? Zdaj napadov kar tako ne bo več. Če se bojo zgodili, se bojo seveda zgodili na silo in na najtežjih delih proge, torej na moč, tam pa seveda lahko napadajo le najboljši. Ne? V tem primeru bo tudi seveda Adria odgovorila verjetno s primerno taktiko. Verjetno je Primož Roglič tisti, ki bo moral biti pozoren na teh najtežjih delih kroga in pokrivati morebitno nove napade, ampak zaenkrat je situacija še, bomo rekel, dokaj obvladljiva. Ja, Pöstlberger je bil tisti, ki je trenutno, oziroma je tisti, ki je trenutno v vodstvu. Lukas,
ki vozi za ekipo Tirol Cycling Team. Na drugem mestu je njegov rojak Martin Šofman, omenili smo že tim Felmar Simplon Wels. To sta pravzaprav ta trenutek dve najmočnejši avstrijski ekipi. Ne? Kot sem že dejal, v Avstriji letos imajo 6 kontinentalnih ekip, v Sloveniji imamo samo 2, ne? Pa še od teh je Ratenska Rok mlajša ekipa, oziroma ekipa do 23 let. Avstrijci so zelo močni, poleg tega pa ena od teh ekip, torej tiste kolesarje v črnih dresih, ne, Tirol, vodi jasno preizkušeni oziroma prekaljeni slovenski športni direktor Srečko Glivar, tudi domačin v teh krajih, tudi zato verjetno takole, bom rekel, napada, ker točno ve, kaj morajo njegovi kolesari storiti, da seveda bi na nek način lahko preprečili tisto, kar jih po, bom rekel, verjetnostnih izračunih čaka. So pa še kakšne informacije strani gospoda Glivarja, so kolesarji opravili morda kakšen trening po prihodu v Novo mesto? Ja, z Glivarja sem govoril danes, prišli so včeraj, zagotovo so se zapeljali nekoliko, nisem ga točno vprašal kje in kako, ampak zagotovo jih je peljal vsaj ta finale pogledati. Mar si kdo seveda tudi ta zaključek pozna, sam zaključek oziroma podoben zaključek ima precejkrat tudi jasno zadnja etapa dirke po Sloveniji, ki se tradicionalno konča tukaj v Novem mestu, torej večina kolesarjev je tako drugače že bila tukaj, tudi dirka, jesenska dirka, prej imenovana Ljubljana Zagreb, pa potem v zadnjih dveh letih Hrvaška Slovenija, ki štarta v Zagrebu in se zadnjih dve leti konča v Novem mestu, ima podoben zaključek, torej kolesarji vendarle Novo mesto dobro poznajo, jasno je, Novo mesto je eno od, bom rekel, ena od evropskih destinacij kolesarskih, pravzaprav tukaj se kar precej dirk zgodi in večina jih je tu že bila. Ampak vseeno, vedno je treba pogledati stanje, tudi cestišča, kako so zadeve pripravljene, kje stojijo ograja in podobno, se to seveda je potrebno vedeti, da se v šprintu ne zgodi kaj nepredvidenega. Je pa tukaj ena bistvena prednost takšne trase kot je tale, predenimo traso v liniji, tukaj vendarle kolesari grejo 4, če ne 5 čez Novo mesto, ne? Moram prešteti še enkrat. Ja, šestič končajo. Cilj, ja. Torej, precej možnosti, da se zadeve tudi med samo dirko pogleda in da ni vse skupaj tako, bom rekel, improvizirano. No? Prednost, za enkrat je kar lepa, ne? Ja, mislim, štejem v glavi, štoparice, v ozadju, štoparice ne tečejo, ampak tale prednost mislim, da je celo nekoliko narasla, no, tule pa sedaj le vidimo, ja. Ekipa Adria Mobila še vedno na čelu, pa vendarle tudi še nekateri drugi kolesari. Sede ekipa Hrinkova. Ja, Hrinkova Dvarix, to je še ena avstrijska ekipa, ki ni v pobegu. Ima pa 2 zelo hitra kolesarja in verjetno so že na tej točki začeli nekako pomagati tudi ekipi Adria Mobila pri lovljenju obežnikov. A takole so na 122 km in 100 metrih kolesari, nekaj spodbude, jasno tudi gledalcev, tamle ste morda lahko opazili enega izmed kolesarjev, morda družinski član je prijazno pomahal. Ja, sam center Novega mesta je že precej polhen, verjamem, da je nekaj gledalcev tudi ob sami trasi, tudi na Otocu verjetno, pa potem na Petelinjeku, tam je bilo tradicionalno vedno polno, bomo rekel, navijačev. Tako da je tudi po tej plati dirka, bom rekel, kar lepa. Vidimo, sama trasa je primerno zaščitena, urejena, tudi izpraznjena, pravzaprav ni nevarna. Nekoliko sicer oska na tem delu, vendar pa je skupina tukaj tako razpotegnjena, da to ne predstavlja nobene nevarnosti. Skupina pa še vedno zelo velika, pravzaprav vsi so še skupaj z izjemo nekaterih res najslabših pripravljenih, ki so odpadli, vendar le, mislim, da še okoli 150 kolesarjev je v skupini. Z njimi jasno spremljevalno vozilo, najprej sodnik, potem zdravnik in pa kasneje spremljevalna vozila ekip. Rado so 122 km za kolesari, vreme smo danes omenili že nič koliko krat. Se sedaj čuti že utrujenost, videli smo enega izmed kolesarjev že z odprtim dresom, v kratkih rokavih, v kratkih hlačah. Je to samo, da se malce po domače rečeno prelufta ali enostavno že tako utrujen, da pač se mora odpeti? Je to zdaj počasi finale dirke in vse, kaj je odveč, na tebi moraš dati stran, če ja, misliš dirka. Večina je danes štartala precej oblečenih, ne? Če smo videli že prej tudi na podpisu ekip Jani Brajkovice,
se sploh ni hotel sleči ogrevalnega dresa, celo mislim, da je imel neoprenski tisti najtanjši dres čez, ampak sedaj seveda se počasi morajo tudi slačiti. Za sam finale bojo slekli potem tudi tele nogavnike, nekateri oziroma na špiteri zagotovo, ki jih vendarle nekoliko uvirajo, čeprav seveda v teh trenutkih še grejo. Tudi te, bom rekel, nogavniki so narejeni tako, da se jih seveda z lahkoto sleče med vožnjo, tudi rokavčki in pa predvsem teli brez rokavniki, ki jih nekateri še imajo na sebi. Ja, na štartu je bilo, mislim, da 5-6 stopinj, nič več, ne. Ko smo prišli na ovo mesto, saj jaz, je bilo tukaj 8 stopinj, mislim, da se da temperatura počasi narašča, vete se nekoliko umiri, ampak vendar to je hladno, ne. To ni vroče in samo najbolj razgreti bojo potem v finalu. Prilredi skozi cilj v kratkih rokavih. Tukaj je naša helikopterska kamera, slika, ki smo jo videli prej, je slika glavnine, jasno tudi enega izmed motoristov imamo pri obeh ubežnikih. Je pa sedaj le, če je bila še v centru tukaj, ko so peljali mimo nas, glavnina precej strnjena, so se sedaj le fanti kar lepo raztegnili. Ja, skupina se vedno razpotegne, glede na traso, ne, čim je malce navzgor, potem se nekako, bom rekel, strne, čim je malce bolj odprto, se raztegne. Potem na teh ravnejših delih trase, kot je bila sedaj le, kjer smo videli sliko pri pokopališču oziroma proti tovarni Krka, je cesta široka in lepa, tam ponovadi popravljajo pozicijo, kot rečemo, oziroma položaj v skupini, tisti, ki so preveč v ozadju, tako da se zaradi tega seveda skupina giblje po svoje. Na tem mestu bodo potem v zadnjih dveh krogih pred tovarno Krka zavijali desno in skrajšali ta krog, sedaj pa grejo vendarle proti Otocu še dvakrat in potem čez reko Krko na drugo stran nazaj proti novemu mestu. Ja, takole kolesari glavnine v ospredju, jasno, domači Adria Mobil, tukaj lepa tale mož, ki smo ga omenili, torej, ki mu je resnično zelo, zelo vroče. Ja, tem, ki so na čelu, je ponovadi bolj vroče kot tisti v ozadju, to je jasno. Ja, kot vidimo, zdaj Marko Kump je še oblečel neopreno, da ga ne zazebe, ker namesto njega drugi opravljajo delo, ki so že slečeni. Tile, ki seveda režejo zrak na čelu in upravljajo, da nimo, 20-25% dela več kot tisti, ki so v zavetrju, ne, in ravno zaradi tega tudi ta razlika. Jon Božič je ravno kar dal menjavo kolesarju avstrijske ekipe Hrinko, to je tale, ki sedaj na čelu. Tako pač to gre, po 200-300 metrov, boljši po 500 metrov lahko vzdržujejo tak tempo, potem se omaknejo in dajo prostor naslednjemu. Če je seveda teh kolesarjev, kot v tem primeru 4, 5, 6, potem je to relativno enostavno, če pa jih je manj, je pa precej težje. Radoslav, pred samim začetkom dirke sta Sandi Papež in pa Gora Štangl dejala, da proga enostavno ni pretirano zahtevna. Je to pravilna ocena ali ne? Ja, v bistvu progo težko naredijo kolesari na koncu koncev, samo po profilu ni pretirano zahtevna. Ne. So taki kratki klanci, ki v bistvu šprinteri lahko grejo bolj hitro gor kot pravi klančeri. Pravim, ne, kolesari naredijo dirko težko, ne pa sama proga. Ja, poglejmo morda sedaj le spet v glavnino z našo kamero, če slučajno imamo sliko, torej ali se je karkoli spremenilo ali ne, v ospredju še vedno jasno Šofman in pa Pöstlberger, ki kar konkretno pravzaprav bežita. Nekje ja. 3 minute se mi zdi, no v glavi sem štel takole potih, ampak zdelo se mi je nekje 3 minute prednosti zagotovo že. No, uradnega podatka nimamo, jaz sicer nisem uspel meriti časa na tem, ko smo govorili, pa vendar, ja, prednost je bila lepa. Lepa. Dva dobra kolesarja sta v ospredju, to moramo vedeti, nista dva outsiderja, torej ni seveda nič še odločenega, ampak kot sem že dejal v ozadju, so se že pojavili tudi ostali, ki imajo poleg Adrije seveda priti interes v šprint. Že omenjena avstrijska ekipa Hrinko v Dvarix ima dva nemška kolesarja, eden od njih Baldauf, Sebastian je precej hiter in bi znal biti visoko uvrščen, seveda ravno zaradi tega tudi takoj pomagajo. Ostali pa nekako se držijo v ozadju in čakajo pravzaprav na razplet, kar nekaj hitrih kolesarjev še skupine, ne, to moramo vedeti. Na zadnje tudi od slovenskih kolesarjev je kar precej šprinterjev, oziroma kar nekaj šprinterjev, od Kranjske Save denimo Katrašnik, ki je, bom rekel, hiter podobnih šprintih, zna biti v ospredju, če seveda bo imel dobro pozicijo, od ekipe Radenske Rok iz Ljubljane,
sta pravzaprav dva avtoničarja, čisti šprinter in pa Rok Korošec, ki je tudi hiter. Torej, kar nekaj ekip bi še moralo imeti interes, da pomaga, vendar pa zaenkrat očitno prepuščajo vse skupaj domači ekipi Adrie Mobile, da opravi večino dela. Ja, glede na to, da imamo spet očitno nekaj težav s slikom, morda se dele predlagam, da nam režija zavrti posnete, kako so se kolesari pred samo dirko ogrevali, vedno gre za izjemno fascinantne posnetke. Radoslav, vse skupaj je to, vsaj meni, kot recimo povprečnemu ali pa amaterskemu ljubitelju kolesarstva, izjemno zanimivo, ko veš, da te čaka 160 km po mrzli, recimo dolenski, pa moraš že zjutraj obrniti, koliko pravzaprav kilometrov prevoziš takole v prazno na ogrevanju za dirko, kot je danes, recimo? Ja, načeloma se za take dirke se ne ogreva, razen tisti, ki imajo namen, da morajo štartati na polno, pa se pripravljajo za v pobeg, ne, torej se grejo. Pa to sigurno ni v prazno, ne, to je obremenitev, to je simulacija ceste, da se dobro se greješ. In pa če eni imajo to prakso, odgovara jim in paše. No, večina se jih je ogrevala predvsem z oblačenjem. Ne? Celo vidimo, pod kape so nekateri srbski kolesari, tudi pa vendarle eden od kolesarjev tudi na ergometru oziroma na tej napravi za kolesarjenje na mestu. To je kolesar italijanske ekipe Amore Vita. Sergij Malčan, Ukrajinec. Kot je že dejal Radoslav, ni navada, da se na teh dolgih dirkah pretirano ogrevajo. Seveda je potrebno zapeljati se nekaj kilometrov po cesti, zavrteti noge. Nekateri pa pač izberejo raje ta način na ergometrih. Je pa zanimivost, na kar sem v življenju videl ženskih dirk, recimo tam pa je vedno, so pravzaprav večina oziroma kar vse kolesarke na ergometrih oziroma na teh ogrevalnih napravah. Tam so dirke krajše, ne, in zaradi tega tudi potem štart vedno na polno, ne, jasno daljše, ker dirka manjkrat se štarta.
Martin, omenili ste, tole jasno ni prva dirka, fantje so že kar konkretno v tekmovalnem tempu. Kaj je za večino teh fantov letos vrhunec sezone? Je to svetovno prvenstvo? Lahko pričakujemo, da bodo kateri od teh kolesarjev nastopili tudi v nekakšnih večjih etapnih dirkah? No, nekateri zagotovo od teh tudi na svetovnem prvenstvu, ne? Denimo. Ampak velike večine pa ne. No, vendar le moramo vedeti, da gre tukaj za bom rekel, tretjo kategorijo evropskega svetovnega kolesarstva. Ne? Če je dirka po Sloveniji recimo, prve kategorije na nivoju, takoj za proturom, potem je ta dirka vendarle tudi zaradi prve izvedbe še kategorijo nižja, torej druge kategorije evropskega pokala in tukaj nimamo pravzaprav ekip najvišjega svetovnega kakovostnega razreda, torej World Toura oziroma še pred leti protura, ki pridejo na dirko po Sloveniji, ne, ravno tako v organizaciji Adria Mobila sicer, pa vendarle to je pravzaprav, bom rekel, dirka tretje kategorije v Evropi. In ravno zaradi tega večina teh kolesarjev svetovnega prvenstva ne bo videla. Marsikdo od njih bo denimo prišel do evropskega prvenstva, predvsem tisti mladi, namreč evropsko prvenstvo je do 23 let. Veliki večini pa je vendarle višek sezone, denimo za Avstrijce se gotovo dirka po Avstriji, ki je še kategorija višja od dirke po Sloveniji. Za slovenske kolesarje jasno dirka po Sloveniji in pa mora biti preboj v reprezentanco, tako in drugače. No, vsaj eden ponavadi od teh kolesarjev tudi pride na svetovno prvenstvo in ima lahko tudi to kot cilj sezone. Za večino pa je vendarle za mlade je zagotovo največji interes pokazati se, zmagovati, delati dobre rezultate, dobiti denimo ponudbo kakšne od protur ekip in potem jasno naprej do Tour de France oziroma do tistih največjih dirk. Radoslav, vaši cilji za letošnjo sezono? Ja, bili so na začetku sezona bili eni, zdaj se je vse skupaj malo spremenilo. Ne. Vsak kolesar si že na začetku sezone, ko vidi program, tako je veš, kaj se ne, zdi najboljše, kje bi lahko motivacija bila na višku. Sicer ja sam ciljal na dirko po Hrvaški, ki bo začela čez dva tedna, ampak zdaj to padlo v vodo in sigurno moj cilj sezone je dirka po Sloveniji. Pač upam, da od nekaj slabega prinese vedno nekaj dobrega in da bom tam najbolj optimalno pripravljen, bom rekel. No, Radoslav tudi jasno zmagovalec že dirke po Sloveniji in večkrat povsem pri vrhu, tako da ti njegovi cilji so povsem realni. Ne. Je pa tudi eden od tistih, ki iz te konkurence večkrat pride tudi na svetovno prvenstvo. Ravno to sem želel vprašati. Svetovno prvenstvo je letos cilj ali vendarle ne? Torej, to je odvisno od države. Torej, gleda se rang lestvica in kje je država plasirana, toliko ima kvoto, mislim, število kolesarjev. In, pač ja sem Hrvat in dosti lažje se kvalificiram, ker ne se številčno nas je manj Hrvaški in lažje prijem do svetovnega. Lahko bi rekel to, če ga hočem, bom ga vozil. Je pa svetovno prvenstvo specifično. Ne? To je dirka, ki nima, mislim, to ni ena od klasičnih dirk, ki ima tradicijo, za katere se ve, po kakšni trasi potekajo, kje potekajo, kako se odvijajo. Pravzaprav v svetovnem prvenstvu je vedno znova improvizacija. Ne? To je vedno nova proga na lokacijah, ki so več ali manj nepoznane in različne. In včasih so težka, včasih so lahka ne? In namenjena različnim tipom kolesarjev, tako da pravzaprav ne more nekdo vsako leto trditi, da mu je cilj svetovno prvenstvo. Če je nekdo šprinter, pride pač na vrsto vsakih 8 let denimo. če je specialist za izjemno težke proge denimo, tudi takih je zelo malo in tako naprej. Ne? Ja, spet smo ostali brez informacij o dogajanju na progi, če smo prej rekli na okoli 130 km, sedaj le mislim, da vseeno počasi fantje že prihaja proti 140 km, proti ponovnemu vstopu v Novo mesto. To bo tisti tretji prihod v cilj, kot temu pravimo, vendar pa tretji prihod, jasno tukaj le mimo tega glavnega trga v Novo mesto, mimo grade Novo mesto, ta dirka lepo se opada pravzaprav z izjemno lepim praznikom za mesto prireditelja. 650 let, odkar je Novo mesto dobilo mestne pravice, bo
Ja, ravno čez dva dni bo minilo 7. aprila 1465, pa upam, da sem prav zračunal, da se nisem kje zmotil, torej lepa okrogla obletnica tudi za Novo mesto in jasno, najlepše bi bilo, če bi lahko kolesari domače ekipe obeležili tudi to obletnico zmago, vendar pa vsaj zaenkrat po tistih minimalnih informacijah z proge, ki jih imamo. Mi trije tukaj v našem improviziranem studiju, Šofman in pa Pöstlberger, še vedno v vodstvu, še vedno v ospredju. Bomo pa videli, ne, kakšna bo prednost, ko boste prikolesarjali v Novo mesto. Če sploh še bo prednost takšna, kot je prej bila. Mislim, da glede na to, da je bila prej tam okoli 3 minute, krok je dolg 18 km, torej ujeti jih zagotovo še ne morejo. Bojo pa verjetno nekoliko zmanjšali to prednost, kajti potem seveda kilometro do cilja zmanjkuje. Ob tem prihodu skozi Novo mesto bojo kolesari na 140 km, torej do cilja jim manjka še 28 km. In počasi bo seveda potrebno tudi to prednost izničiti, če seveda želijo kolesari v ozadju, oziroma predvsem kolesari v tem trenutku Adria Mobila in pa avstrijske ekipe Hrinkova Dvarix pripeljati skupino do šprinta. Bolj me seveda zanima, kaj se bo dogajalo v tistih, morda v tem naslednjem oziroma zadnjem od velikih krogov skozi Otočec. Tam mislim, da bi lahko še kdo od kolesarjev, ki seveda v šprintu ne morejo računati na visoko uvrstitev, poizkušal s kakšno solo akcijo. Morda tudi Jani Brajković, eden izmed tistih, ki je, kot sem že dejal, bil motiviran na začetku današnje dirke. No, v reprezentanciji je še Matej Mugerli, ki pa se vrača po pravzaprav kar dolgi bolezni. Nekako sem zgovoril z njim danes, zjutraj še ni nared, niti treninga, še ni pravzaprav opravil v polnem ritmu. V zadnjih treh tednih neko skrivnostno virozo je imel, ki je še kar ni konec, tako da Mugerli zagotovo danes ne bo med bom rekel, najvišje uvrščenimi. Ampak, kot sem že dejal, če želi kdo poizkušiti še kaj, je to zagotovo v tem naslednjem že balkanskem krogu oziroma tistem delu trase med Otočcem in pa med Petelinjekom, ko se da seveda poizkusiti tudi s kakšnim resnejšim napadom. Vprašanje pravzaprav za oba. Slovenska ekipa razumljivo pride na slovensko dirko. Mađarska državna reprezentanca. Kako so se pravzaprav Mađari sploh znašli na današnji dirki in pa koliko pomenijo Mađari v svetovnem kolesarstvu, da lahko pridejo s celotno ekipo pravzaprav? No, dejansko Mađari imajo celo eno kontinentalno, precej resno ekipo, ki pa verjetno tukaj tako drugače ni mogla nastopiti, zato so se stavili reprezentanco, namreč če seveda ne ekipa ne zbere dovolj kolesarjev ali pa če nimajo, bom rekel, dovolj kvalitetnih, potem lahko mešano ekipo naredijo iz kolesarjev različnih ekip in naredijo tako imenovano reprezentanco. V tem primeru je to seveda tako. Mađarska ima kar nekaj kolesarske tradicije, tudi dirki imajo kar nekaj, glede na to, da so seveda sosedna država, z veseljem pridejo tudi na naše dirke. Za njih vendarle so to, bom rekel, bližnje dirke in jih je potrebno seveda odpeljati, če ne drugače, vsaj za trening in pa nekako pripravo na, bom rekel, njihove največje dirke, ki tudi sledijo v tem pomladnem delu tam nekje do maja. Ja, policija je spet v centru ali pa se vozi proti centru Novega mesta mimo našega studija, pravkar pri kolesarju Patrik Dolešal, Avstrijec, ki je očitno odstopil številko 130, če sem videl prav. Nekaj kolesarjev je odstopilo, to sem že rekel, odpadli so na tistem prvem oziroma drugem usponu na čez Gorjance, tule pa tale ubežna dvojica v živo, torej še vedno v ospredju dva kolesarja dveh avstrijskih ekip, tudi nekoliko okrepčila, pa vendarle še zelo tudi močno oblečena. Mislim, da bi sedaj že bil čas, da se tudi te dva nekoliko znebita odvečne tekmovalne opreme. Tule sedaj na križišču, mislim, da mimo na levi strani je tovarna Renault, proti Novemu mestu, oziroma proti cilju v Novem mestu. Ja, še vedno torej v ospredju avstrijska dvojica, danes jo ogromno omenjamo, Šofman in pa Pöstlberger številko 10 v vodstvu, pravzaprav, odkar smo jo izgubili s kamer, je bil
Pöstelberger, tisti, ki je bil v spredu, tudi ko sta odšla iz Novega mesta, je bil v spredu, vendar pa zagotovo menja ta mesto. Ja, kot vidimo z tega, na teh posnetkih, ki so seveda sedaj dosegljivi, je več v spredju Pöstelberger, ampak zagotovo tudi Šohman izredno motiviran, tudi sedaj ta vstop na Kandijski most. Kot sem že dejal, ja, kolesarji ekipe Felbermayr Simplon so zmagali, vidimo, že prvo dirko na slovenskih tleh, tisto v Izoli, ravno na tak način, ne, ko so bili v begu, takrat sicer je bil v finalu skupaj z Rogličem v begu, njihov kolesar Mühlberger, vendar je bil na koncu hitrejši od Primoža Roglič, torej tudi to je seveda način, na katerega se da zmagati dirke, kot sem že dejal, srečko gliva to dobro ve in ravno zaradi tega seveda pošilja svoje kolesarje napad. Ja, sedaj le štoparice v našem studiu delujejo. Tudi Radislav je vklopil svojo, tako da sedaj le bomo videli, koliko prednosti, ali sta si še nabrala ali pa sta izgubila enostavno oba ostrica, ki pa si roko na srce zaslužite že sedaj, mislim, da kar čestitke za precej pogumno vožnjo, Radislav. Ja, seveda tudi, bom rekel, brezkompromisno se menjavata, sodelujeta, mislim, da opa, mislim, nekaj težav, morda celo defekt. Zdaj bo zelo pomembna ta prednost, ki imajo in bomo takoj vedeli, kakšna je situacija za naprej. Ja, mislim, da je ostrica samo malce bolela zadnica, Martin, samo upam, da ni prišlo do kakšnega defekta. Pogledoval je proti zadnjemu kolesu, to je ponovadi znak, da čutiš nekako, bom rekel, preveč tiste kocke, ki jih tudi sicer čutijo kolesari, kar močno tresejo. Ne? Aha, še trojica kolesari. Ja. Ja, prednost pa bo ja, približno minuto in pol. Ja, kolesar Radenske Roga, tam ne bo spredil, torej očitno gre za napade, kot sem že dejal, moment je pravi in v zadnji se da tukaj še nekaj pridobiti, kot lahko vidimo 28 km pred ciljem. Kakšna je prednost, Radoslav? Dve minuti, ja, skoraj dve minuti, minuta 35 na ovinku, torej, ki je sedaj skupina, tisto, kar nas bo bolj zanimalo. Aha, se bo desali, ali ne zbiga, pod dve minuti na cilju, ne, mislim, da na ovinku, ja, torej. Brez možnosti ubežniki. Ne, zadeva je pod kontrolo, brez možnosti niso nikdar, kot sem že dejal, nikoli ne veš, kaj se lahko zgodi, ampak vendarle Adria, mislim, da dokaj suvereno in relativno mirno še kontrolira položaj, tudi še eden oziroma celo dva kolesarja Hrinkova med njimi, torej imajo vendarle nekoliko pomoči tudi po tej plati. Tako za njimi pa so že tudi kolesarji ekip, ki seveda so v begu in na ta način nekako poizkušajo ne bom rekel ravno, zavirati, kot je zavirati in dirke seveda ni mogoče, ampak vendarle nekako vstopajo v te menjave in potem seveda prepuščajo tistim, ki so v ospredju. Tole pa še nekaj kolesarjev v ozadju, mi da smo bili, no, ali je bil tempo skozi otočec in peterinek tako močan, da so odpadli ali pa je što celo za kakšen padec. Tole so sedaj med spremljevalnimi vozili, tudi seveda poizkušajo ujeti skupino nazaj. Ja, pravda, tista trojica, ki je prišla kot prva zasledovalna skupina skozi cilj, če sem videl prav, Marko Pavlič iz Radenske, potem pa številko 61 Dejan Bajt, slovenec, ki vozi za AMP Amplac BMC avstrijsko ekipo in pa Loak Dezriak, ki pa vozi za Kinan Cycling Team japonsko ekipo Francoz sicer. No, tudi to je dobra, to so dobri kolesari, Pavlič ta trenutek mislim, da celo najboljši oziroma po vseh testiranjih, ki smo jih tudi upravili in dirkah, ki so leto že bile najboljši kolesar ljubljanske ekipe Radenska Rok. Tudi Bajc je, bom rekel, izjemno motiviran slovenski kolesar, ki vozi za avstrijsko ekipo. Torej, lep napad tudi v ozadju, vendar pa, kot sem že dejal, prednost ni taka, da bi kakorkoli zmedla kolesarje novomeške ekipe Adria Mobil. Tole je sam rep razpredelnic oziroma rep tistih, ki so še v konkurenci mađarskih kolesarjev. Anda Skrivan, ja, in pa mislim, da je eden izmed kolesarjev japonske ekipe, tole pa ja, trojica, v kateri smo govorili, ne? Tole je seveda Andi oziroma Dejan Bajt, ne? 61, ja, tole je Dejan Bajt seveda iz Idrije, ki sicer vozi za Amplac BMC iz Avstrije.
Ja, in pa predvsej višja hitrost. Ja, hitrost seveda sedaj narašča. Če smo prej govorili o poprečni hitrosti 42, sedaj na ravnini 47 km na uro. Tu gre seveda za resno. Ta bek je šel očitno ven na težkem terenu, torej nekako na moč. Videli smo, v ozadju najslabši odpadajo, v ospredju pa seveda tisti najpogubnejši in najbolj borbeni poizkušajo s takšnimi napadi. Radoslav, lahko tale potencialni beg uspe, če se trojica priključi vodilnima, ali sta vodilna enostavno preveč utrujena, bosta pokurila preveč moči? Ja, seveda se lahko združijo, ne. Samo kot smo videli, skupina je vse bliže, ne. In ko bo jih imeli, ko enkrat skupina zagleda v bežnike, pol je zelo težko, da zdržijo do konca. Ne. Ja, spet smo v zraku, izjemno zanimiv zaključek nas čaka, 25 km, nekje približno takole, še 40 minut ali malce manj. Ja, lahko tudi nekaj manj, prečna hitrost v teh zadnjih 20 km bo zagotovo preko 45 km na uro. Tule sedaj le kolesari mimo tovarne zdravil Krka, ob reki Krki navzdol, ne, do Otoca, kot smo že večkrat dejali, tole pa že skupina, pravzaprav vidimo, da ta razlika je zelo, zelo majhna. Ja, to je zelo močan psihološki moment, ki ga je že omenil Radoslav, ko kolesarji, tisti, ki lovijo, zagledajo obežnike, potem ponovadi jim motiv še naraste in jih je še toliko lažje ujeti, oziroma za tiste vospredje toliko težje bežati. In kljub temu, da se lahko seveda združijo, bojo verjetno ta trojica, ki je šla ven v tem krogu, ne bo naredila take razlike, da bi bila recimo prednost dve minuti, ko bojo jeli obežno dvojico. Ja, 25 km je sedaj le še do cilja, torej še trije prihodi oziroma dva tekmovalna prihoda in potem tisti zadnji, sicer jasno najbolj pomembni, vendar pa ob šestem prihodu na glavni trg bo Dirke konec, videli bomo, kdo bo na koncu zmagovalec. Če bi sedaj le recimo morala napovedovati, še vedno recimo stavimo na ekipo Adria Mobila ali ne? Jaz še vedno optimist in imam dober občutek, mislim, da bodo fanti to spravili do konca. No, tudi jaz mislim podobno, Marko Kum postaja prvi glavni favorit te dirke. Je pa, kot sem že dejal, v skupini še nekaj hitrih kolesarjev, nekaj sem jih že omenil, predvsem slovenske, poleg teh so tukaj še Italijani, Filippo Fortin, delimo iz ekipe GM Cycling Team, pa De Marchi iz sicer nekontinentalne, ampak regionalne ekipe Cycling Team Friuli Giugiaro, je precej hiter, ampak na nekako, bom rekel, na sredirkah, ki smo jih videli do sedaj v tem delu sezone, imajo vsi, kot temu rečemo, prestavo manj od Marka Kumpa, če se seveda ne zgodi kaj nepredvidenega, potem je Marko tudi na papirju najhitrejši in najmočnejši ta trenutek zagotovo. Tole sedaj je tista druga skupina, oziroma... Ja, tole je ob avtocesti še vedno v smeri proti Otocu. Složno se menjuje v spredju Francoz, Dezrijak, Bajc in pa Pavlič, Marko. Dejan Bajt, tole v ozadju. Ja, sta trojica, vsi trije zaenkrat, bom rekel, zelo složno in brezkompromisno, jasno, vse moč tukaj nimajo kaj čakati, ko so seveda uspeli narediti to razliko, ki jo imajo sedaj. Je situacija v zadnjih, bom rekel, 25 km povsem jasna, torej morajo jasno poizkušati na vso moč čim dlje proti cilju oziroma čim dlje bežati pred skupino, ki jih lovi. Malce sedaj le, mislim, da počiva kot tretji v temle vlakcu, recimo temu Marko Pavlič, da le pa kaj kmalo se bo premaknil naprej, sedaj le diktira tempo Francoz. Na koliko časa sedaj recimo je najbolj optimalno, da ja, bi se... Ja, odvisno od moči, ampak nekje od 200 do 500 metrov so te najbolj normalne menjave. Predvsem pa toliko časa, koliko lahko zadržuješ določeno hitrost. Ne? Če seveda je, prej smo videli, hitrost na ravnini bila okoli 47 km na uro, ne? Ko pride kolesar na čelo, mora seveda čim dlje držati to hitrost, oziroma jo tudi povečati, če lahko, ko ne more več, se mora umakniti in potem naslednji. Jasno, če so samo trije,
to ni prav veliko in, in če so dobri, bojo, da nimo se menjavali na 500 metrov, če pa ne pa še hitreje, ampak potem bo verjetno hmalo tudi konec tega pobega. Ampak, kot sem že dejal, gre za dobre kolesarje, no, ta trenutek predvsej dobro pripravljeno in mislim, da bodo še nekaj časa trmasto ustrajali pred zasledovalci. No, so dalje prvi podatek, ki bo zagotovo razveselil tudi Radoslava. 55 sekund je samo še glavnina za prvima obežnikoma. Ja, to je bilo za pričakovati. To je tak je plan ekipe verjetno in samo pravim, da ne smejo tudi prehitro ne ujesti. Ne. Najboljše je bilo v zadnjem krogu, da se ujame, da ne pride do kontranapadov, pa, ampak to je kolesarstvo. Zdaj bomo videli, kaj se bo dogajalo na Otočec. Isto lahko kdo preseneti, pa malo, bi rekel, razreči skupino ne, in razbije ta, ta naš vlak. Fanti so sigurno že utrujeni in ja, ne bi bilo fajn, da ostanemo bez dva ali tri kolesarja in pol za finale to je nekako, lahko zmanjka. To je nekako nepisano pravilo. Ne. Adria Mobil vendarle sedaj že denimo, ne, 40-50 km kontrolira dirko. Ne. Verjetno dva, tri kolesarje ekipe so že precej utrujeni, ker so toliko časa na čelu. In marsikdo sedaj lahko poizkusi z napadom, ne? Predvsem na Otocu in potem tudi tam na že omenjenem vzponu na Petelinjek v Ratežu se da narediti razliko in če seveda je takih, bom rekel, napadalcev veliko, ne? Lahko jih ne vem, poizkuša z napadom 10 ali 15 kolesarjev, seveda ponavadi so to 2-3, potem se lahko tudi zadeve zakomplicirajo, no, ampak kot sem že dejal, tudi Adria ima zagotovo plan B, v tem primeru je, so denimo Primož Roglič in tudi Domen Novak verjetno tisti, ki bojo morali pokrivati takšne, takšne poizkuse napadov in, in nekako neutralizirati oziroma zadeve držati pod kontrolo, vendar pa nikoli ne veš. Ne. Ja, še enega izmed kolesarjev, ki so odstopili, sem pravkar videl Gašpar Robnik, slovenski kolesar ekipe Metalac Quick, torej tiste srbske ekipe. Sedaj le se bodo najbrž odstopi tistih najbolj utrujenih kolesarjev, pa v končni fazi tudi, mislim, da je 8% iz tega časa, kdaj lahko ja. Začne komisija pobirati recimo tiste najbolj počasne kolesarje? Po pravilih Mednarodne kolesarske zveze je 8% zapora, ne, torej čas, če zaostajaš več kot 8% za prvimi kolesarji, potem si avtomatsko izločen iz dirke. Delno seveda gre to tudi zaradi za, same zapore cest, ne, čisto fizične zapore, najmogoče je seveda držati ceste dolgo časa tudi pod mobilno zaporo, kot je tukaj, kot smo lahko prevideli, izvaja slovenska policija, sicer izjemno dobro, tudi zelo uigrana ekipa so že slovenski policisti, moram reči, na, na, na vseh dirkah je izjemno dobro poskrbljeno za varnost in tudi za zaporo, ampak jasno, kljub temu, da gre za nedeljo, da gre za praznik, ne, je vendarle na cesti še nekaj udeležencev prometa in ti seveda nestrpno čakajo, da se cesta ponovno odpre, tako da je nemogoče držati ceste zaprte dolgo časa in tudi zaradi tega se nekatere najslabše izločajo iz dirke. Ja, in to sta tiste dva izločena. Ja. Prej smo jo videli Mađar Krivan, tiste prvega kolesarja spet nisem videl, pa, pa se mi zdi, da je član japonske ekipe, te dva pa sta se dajle fiks končala. Ja, jaz bi rekel, da to kolesari sami, posebej, če so na finalu krogi, se sami umaknijo, ker če enkrat odpadaš od skupine zato, ker nisi mogel, jer logično, da nimaš, nima smisla nadaljevati in se raje ustaviš. Ja, tukaj treba dodati, da gre za enodnevno dirko. Ne? Torej, samo končati dirko ne pomeni nič. Ne? Če bi šlo seveda za etapno dirko, oziroma eno izmed etap etapne dirke, potem seveda kolesari morajo končati, če želijo nadaljevati naslednji dan. Ne? Medtem, ko na enodnevni dirki samo, bom rekel, končanje dirke ni tako pomembno, če gre za prestižne dirke, da nima svetovno prvenstvo ali pa kakšne, bom rekel, mednarodne ali te največje svetovne klasike, potem seveda nekaj pomeni tudi dirko končaš, medtem ko na manjših dirkah seveda nima smisla krožiti tam nekje 15 minut za prvimi no, v odprtem prometu in je, kot sem že dejal, lahko to tudi nevarno, zaradi tega se te kolesarje izloča. Trenira pa se tako in tako druge, ne, pa na sami dirki, če nisi dovolj dober, da bi držal najboljše, potem tudi tega na dirki ne moreš natrenirati. Ja, nekje sedaj le, prav pri Otočcu, naj bi sedaj le bili približno 20 km še do cilja.
na otočcu tako ali tako. Martin, to ste lepo mi povedali, zakaj kamere ne delujejo. Ja, otočec je zaradi geografske lege nekako skrit, ne, kot vemo, v dolini reke Krke. Tudi gost je tam okoli in ravno zaradi tega verjetno tudi težave s signalom na tistem delu. Je pa škoda, ne, ker to je pravzaprav najtežji del tega kroga, kot sem že večkrat dejal, del legendarnega balkanskega kroga, tudi del nekdanje dolenske klasike, ki se je imenovala še Velika nagrada Krke, je potekal po tem krogu in pravzaprav v tem odseku od Otoca proti Ratežu se pravzaprav je dirka vedno, bom rekel, razvila, trgala in razbijala, tako da je pravzaprav škoda, da te slike nimamo, ampak kakorkoli že izjemno težko je seveda pokriti tudi tehnično ta del trase. Ja, mislim, da sta prav v tem trenutku, na tem delu, ki si ga omenil, torej Otočec in pa Struga Ratež, kaj ti ja. Samo še 19 km je do cilja, tole sicer naš helikopter, ki pa nam žal danes ne pomaga prav veliko. Pravzaprav lahko samo še vedno predvidevamo, da sta Šofman in pa Pöstlberger v vodstvu in da tista obežna trojica je sejma, še nekje vmes. Je pa dejstvo, no, tisti zadnji podatek, 55 sekund, glavnina zadaj. Morda mislim, da lahko že v tem naslednjem prihodu že lahko čakamo glavnino skupaj ali še vedno ne. A po moje ne bojo še skupaj. Prvo verjetno se bojo združili dvojica pa trojica zadaj in pol bojo spet malo dobili na hitrosti verjetno, tako da po moje bo ta zadnja dva kroga bo skupina prišla skupaj. No, pomembno je tudi seveda, na katerem delu trase oziroma kroga bo trojica ujela prvo dvojico, ne, če bi bilo to, da nimo na vzponu, na tem kratkem vzponu iz Otočca ali pa na tistem na petelinjek, potem bosta seveda prva dva, ki sta precej dalj časa v begu in tudi pokurila že precej bistveno več moči kot trojica, ki jih lovi težko, ujela ta ritem. Če pa jih ujame na ravninskem delu ali na delu, ki je rahlo nazdol, potem se bojo združili in jih bo pet saj nekaj časa. Je pa, kot je že rada dejal, nepisano pravilo, da seveda obežniko ne smejo jeti prekmalo, na tole sedaj vidimo Otočec, ta dva lesena mostička čez reko Krko in potem po drugem mostičku takoj ostro levo in kmalo desno v gost in precej strm, pa vseeno kratek vzpon, ampak tak, da na finalu se ga zagotovo občuti noge, kar konkretno zapeče na tistem delu in lahko se tudi tam, kot sem že dejal, dirka odloči, vendar pa mislim, da se zdaj kolesari tule že mimo, saj vidim ne nikogar več od niti kolesarov, niti od spremljevalnih vozil, torej po mojem mnenju so že mimo tega, bom rekel, dolenskega bisera. No, če nadaljujem, prekmalo jih zagotovo ne smejo vjeti, ne? Še dva kroga po novem mestu imajo kolesari, ko pridejo sedaj v novo mesto, 10 km jih še čaka. In tudi v teh zadnjih dveh krogih se še da tudi, bomo rekel, napadati. Trasa vendarle ni nedolžna, tako da Adrian Mobil to zagotovo dobro ve in tudi naloge, ki jo imajo, se bojo zagotovo držali in verjetno poskušali ujeti prav v zadnjem krogu. Kako pa gre, Radoslav, na takšnih enodnevnih dirkah pravzaprav komunikacija z avtomobilom, oziroma recimo v vašem primeru z Boštjanom Mervarjem, dokdaj se pravzaprav spoh lahko prejema ukaze, oziroma kako se komunicira v tistem prvem delu dirke in pa potem recimo v zadnjih dveh teh krogih po 5 km? Ja, v bistvu je zmenjeno, vse je zmenjeno že pred dirko. Razen, če pridejo kakšne ekstremne situacije, pol se gre do avta, pač, ko je kapetan na dirki, danes je to verjetno Marko Kump in se gre zmeniti torej s trenerjem in pol vidim naprej. Samo po moje je to naprej vse fiksno zmenjeno in Marko samo daje ukaze. Ja, na dirkah tega ranga, ne, tole vidimo sedaj le maserje, ki se pripravljajo na prihod kolesarjev v cilj, kmalo bojo seveda kolesarji tukaj. No, to sem želel dodati, na dirkah tega ranga so prepovedane radijske povezave med športnimi direktorji in kolesarji. Ne. Samo v World Tour oziroma na tej najvišji ligi svetovnega kolesarstva so še dovoljene, tudi na svetovnih prvenstvih ne več, kar nekaj let Mednarodna kolesarska zveza pač nekako zavira ta razvoj.
in pravzaprav prepoveduje direktne komunikacije med športnimi direktorji in kolesari, tako da se nekako vrača ta način, ki ga je že omenil Rado. Nekdo od kolesarjev pač mora dvigne roko, gre nazaj, počaka svoje vozilo, da pride do zadnjega v karavani in potem se pomeni s športnim direktorjem oziroma prejme nova navodila. Na nekaterih trasah, predvsem na krožnih, ne, se da predvsem informacij pridobiti tudi z ceste. Ne, torej nekateri celo prakticirajo table, predvsem recimo, na snovnih prvenstvih so v uporabi table, nekatere se piše glavne ukaze oziroma navodila. Jasno je, fino, če se zadeve vsaj delno šifrirajo oziroma kodirajo, da ne bi vsi vsega razumeli. Za Slovence to ni tak problem, če pišemo po naše, da seveda malo kdo razume, ampak večina ostalih pa z lahkoto razberemo. Tule sedaj mislim, da vzpon na Petelini že in pa proti Ratežu in potem v smeri Novega mesta nazaj. Mislim, da vidim dva kolesarja, vidim pa nič. Moram priznati, da... Nekaj spremljevalnih vozil, ja, mislim, da še tukaj ne gre za večjo skupino, vendar ne vemo, ali se je obežna dvojica združila z zasledovalno trojico ali ne. Zagotovo pa niso več daleč. Ja, še 16 kilometrov je do konca tele dirke. Počasje prihaja tisti dejansko pa najbolj zanimivi del. Ne? Dirkanje po Novem mestu, po ozkih ulicah Novega mesta. Ja, vendarle ulice niso tako ozke kot zgleda. Na, ne, lepo je speljana trasa. Bi rekel, da so bolj široke kot ozke. Ta je del po cilje malo ožje, sam ni problem, ker si bolj počasen zaradi kock, pa malo navzgor gre, tako tu nikoli ni panike. Okoli mesta pa je lepo, široko in kolesari nimajo problema, sigurno. No, dva zaključna kroga sedaj mi je padla na misel, sta pravzaprav identična prvemu prologu, prve dirke po Sloveniji, mislim, da leta 96 ali 95, ne vem, zagotovo prve dirke po Sloveniji. Prva dirka po Sloveniji je bila ravno na tej trasi, po kateri sedaj vozijo zaključna dva kroga, torej do tovarne zdravil Krka in potem v smeri proti Beli Krajini do tovarne Revoz oziroma Renault in potem nazaj v Novo mesto, torej 5 km. Točno se spominjam, da je bil takrat krog dolg 5 km. Prolog pa je zmagal Robert Pintarič, ne? Trener. Ja. A tole je glavnina oziroma bomo kar rekli zdaj zasledovalna skupina. Če smo prej rekli, da so fantje raztegnili, vendar pa ne, še vedno je to, mislim, da tamle pobek v spredju, vendar pa sedaj so konkretno. Ne, mislim, da gre za nov pobek, saj poskus napada, mislim, da je kar precej kolesarjev tamle v spredju, 10, 12, 13 morda kolesarjev. Ja, zdaj se spuščam. Ki pa jih skupina seveda lovi, razlika ni velika, kot sem napovedal, verjetno so poizkusili z napadom prav na tem zadnjem vzponu na Petelinjek in skupina se je delno razbila, vidimo tudi ni več tako številčna, kot je bila še malo prej ob prehodu čez cilj, tako da ja, tempo narašča, zagotovo smo v zadnjih 15 km dirke in tule so hitrosti navite, tudi 150 km kolesarje že imajo v nogah in seveda se čutijo tudi razlike. Tempo je narastel, ampak šele ob prihodu čez cilj bomo pravzaprav videli, če je zadeva obvladljiva. Ja, sedaj sam moram priznati, da me resnično zanima, kje sta Avstrica oziroma ali je tista dvojica že postala peterica. Mislim, da ja, ali pa smo zelo, zelo blizu. Je pa tempo očitno tako narastlo tudi v ozadju, da je možno seveda tudi, da so jih že ujeli, ko takole poizkušal v ozadju z napadom. No, tule, ne, sama sta. Vodilna dvojica še vedno ostraja, pravo. Ja, in še vedno Postelberger spredaj. Postelberger je res na vseh kadrih v spredju zdaj. Ne vem, ali je to zgolj slučaj ali pa je toliko močnejši, ponavadi je tako, da tule seveda ne gre več za taktiziranje. Če želita priti čim dlje, morate oba dati od sebe maksimum. Ja, videli bomo, ali bo to obema Avstrijcema uspelo, sicer smo vsi tudi tukaj v studiju mnenja, da absolutno ne. Ja, seveda, navijamo za svoje. Ne?
Ja, enega svojega imamo tudi v spredju, Marko Pavlič, oziroma dva, jasno, en, ki vozi za Radensko, en, ki vozi za avstrijsko ekipo, pa vendarle, torej, Slovenci tudi s tem begom imamo dve železi v ognju. Ja, zagotovo, no, Marko Pavlič je sedaj še vedno obižno. No, in pa Šofman prvič v spredju. Ja, tole sedaj Šofman prevzel narekovanje tempa. No, če seveda je trojica še med tema dvema kolesarjama in zasledova, glavno zasledovalno skupino, potem bi jih morali kmalo ujeti. Kot sem že dejal, Marko Pavlič je eden od tistih kolesarjev, ki seveda niso hitri in ki v šprintu nima nikakršnih možnosti. In ravno zaradi tega se je tudi odločil za pobeg, podobno tudi Dejan Bajt. Ja, še vedno solidno ritem, dober tempo ima, ne pada, mislim, da tudi moči ima je še nekaj ostalo, vendar pa kot takole prehitevajo policisti, je to že slab znak. Se mi zdi, da če slišim prav informacije, sproge 12 sekund. Ja, to je samo še 12 sekund. Ja, vidimo tudi spremljevalni motoristi, novinari, pres in pa policija grejo naprej, torej ja. Mislim, da je konec. Mislim, da je pobega konec. Tule je seveda vsega konec, v ozadju je. Ne vem, če je cela skupina. Ne, mislim, da to tista, tista deseterica, ja, ki si omenil prej. Morda petnajsterica, ki se je vendarle odcepila. Ne, skupina je cela, v zadnji so se polovili, torej gre. Ja, Adria Mobil je v ospredju in mislim, da... Ja, in imamo dirko, tako kot smo jo v bistvu čakali skozi celoten tale prenos, smo čakali, da ekipa, oziroma da celotna glavnina spet pride skupaj in ob vstopu v novo mesto Radoslav, torej spet vseh recimo 150 kolesarjev na kupu. Ja, očitno vode šprint skupine, kako smo pričakovali, pa samo da se vse dobro razplete, da ne pride do kakšnega paca, ker zdaj posebej bojo kolesari nervozni pa neučakani. Maximilian Kühn je tisti, ki sedaj le diktira nekako tempo AMP, Amplatz, BMC, avstrijska ekipa, vendarle pa sedaj le bo tudi Avstrijec že prehiten, tole je bilo sedaj le zelo, zelo nevarno. Mimo motorja bo treba zagotovo, ne? Če se motor ne omakne, treba iti po desni strani. Če na hitro omenimo še Šofmana pa Pösta Belgera, ki sta resnično dolgo časa bežala, kje boste končala dirko? Lahko zdaj držite tempo glavnine ali težko, boste enostavno spustila? Glede na tempo, ki je seveda sedaj le vprašanje, če ima je še ostalo toliko, ampak kot sem že dejal, na taki dirki pa zapravo ne pomeni veliko dirke končati, ona vas sta seveda poizkušala z napadom, poizkušala ste igrati na svoje karte, ampak se jima ni išlo. Ja, končale bo definitivno v skupine, ker ti zadnji krogi niso toliko zahtevni, tako da če hoče, ne bo jim problem končati dirke. Ena, dva, trije, če sem videl prav, kolesarji Adria Mobila pa v ospredju, torej točno tako, kot smo nekako predvidevali, ja, se razvija. Ja, do cilja je še 10 km, na tole seveda še ni šprint potrebno. Ja, vidimo v ospredju, to je Primož Roglič pa David Pere, ampak mi se zdi, da manjka še naši kolesarji, če hoče za dobro spelo. Upam, da še kaki ja, Marko Kump, pride v... Marko Kump tam malce zadaj in sedmi, osmi poziciji, kada seveda prav ne smije prehitro v osporedje. Skupina je vendarle še precej obsežna, kakšnih 130-140 kolesarjev še zagotovo tule v tej glavni skupini. Lahko vidimo v ozadju, kako težko je podržati ta ritem. Tule je še jedno kolesarjev Adria Mobila v ozadju, mislim, da je nesel oblačila nekaj podobnega nazaj. Še eno za ostankarjev. Mario Kincel, še en Avstrijec ARB na Rapso, Nittelfeld, avstrijska ekipa. Približno 40 km na uro po tele časovnici povprečne hitrosti. Je to v redu ali je ja, soliden tempo? Povprečna hitrost mislim, da je v teh krogih vendar nekoliko padla. Na te krogi niso lahki, moramo vedeti 40 km na teh že omenjenih balkanskih krogih je precej velika hitrost, tako da pravzaprav leti tako rekoč štarta do cilja. Dirka ni počasna, dirka je hitra in zagotovo bo tisti, ki bo zmagal, zagotovo ne bo slab kolesar. Ja, sedaj le pa torej praktično velika večina kolesarjev ali pa že skoraj da vsi v Novo mesto oziroma okolici. Tole je povsem tisti začetek glavnine, in to je tisto Radoslav Čemer smo govorili, ja, da enostavno se cesta lepo odpre. Jani Brajkovic zdaj na čelu, tudi on očitno
na tem mestu pomaga šprinterjem oziroma ekipam, ki si seveda želijo zaključko šprintu z narekovanjem tempa, torej Jani je očitno dobro na poti, danes je že bil v prvem pomembnem begu, pa se dela takole v finalu, tudi on kroži, tudi kolesarji. Ja, jaz mislim, da to je pomembno za trening, bi rekel pa, da se izogne gužvi od zadaj, pa slučajno paca, recimo, če pride do tega, ja. Bo še biti od spredaj. Tule je kar velik interes, sedaj v ospredju. Spet tudi ekipa Feldmajer, ki je imela kolesarja v begu in zdaj spet prvi. Kot sem že dejal, Biderman je njihov šprinter, seveda računa, da bo tudi on visoko, oziroma morda lahko celo, če se ne motim, prvič letos preskočil Marka Kumpa, vedno je bil tam nekje tik za njim ali pa mesto ali dva zadaj, pa vendarle tudi oni sedaj narekujejo tempo. Verjamem, da gre v tem primeru za pravzaprav narekovanje tempa za šprint, ne verjamem, da bi tule, ko so sedaj zavili desno proti tovarni Revoz Renault. Tule je sedaj še manjša, bom rekel, ne ravno klanec, ampak bolj špica, kot rečemo temu, manjši vzpon, ki kolesarje čaka sedaj le še preden se spustijo nazaj v novo mesto, ampak ta vzpon zagotovo ni tako hud, da bi se lahko naredila kakšnakoli razlika. Jure Golčar in pa Matija Kosina sta tista, ki se dele narekuje ta tempo. Kar nekaj, ja. Meko Slovencev v tej ekipi, tudi Matej Marin je še član te avstrijske ekipe. Tako Golčar kot Kvasina seveda nista šprinterja in seveda sedaj nekako delata za druge oziroma za že omenjenega Bidermana. Tule pa še ena ekipa, povsem v črnem na levi strani. Tole je seveda ne mogoče prepoznati. Mislim, da so Japonci, nisem pa. Ker so še vedno pokriti in se ne vidi štartnih številk. Ja, Adrian Mobil sedaj pametno nekoliko prepušča pobudo drugim, namreč, kot sem že dejal, precejšnji del dirke so bili v spredju in sedaj morajo nekako prihraniti moči za sam finale, za sam zaključek, tamle so nekje na 10-15 poziciji, tisti, ki so še ostali. Tempo bo v zaključnih 7 kilometrih izjemno oster in potrebno bo, kot sem že dejal, v zadnjih 2 kilometrih seveda dati od sebe maksimum, da se dobi ugodna pozicija pred vstopom na Kandijski most. Radoslav, kdaj se začne postavljati šprinterski vlak? Kdaj lahko pričakujemo pozicioniranje? Ta situacija, kaj vidimo, bi jaz rekel, da je zelo dobra za nas. Poznam to ekipo Felbermajer, da zelo dobro vejo pripraviti svojemu šprinteru teren in pač za moje fante je samo dobro, da so za njimi in da jim naredijo večji del posla, da jim naredijo polo samo v zadnjih 500 metri. Če ima Marko pred sabo predvidevan, da ima Davida Pera, da ga spravi naprej pred ovinkom in ja, David, ne bi smelo biti problema. David Per je močan, velik in hiter, ne? Tako da za njim je dobro, trasa je malo nadol in dobro visi, za veter je in tam je seveda potrebno Markota s čim manj napora pripeljati v ospredje. Tule sedaj že proti... To je zdaj čisti boj, to so že šprinterski vlak in če je hitrejši, to je boljše. Imaš pozicijo, kjer moraš samo obdržati. Če je malo prepočasno, pol ni ugodno. Pol se vse premešava in je res nevarno. In pa hitrosti velike, tule gre zagotovo preko 60 km/h, ker ti trasa se spušča, kot smo že dejali, proti Kandijskemu mostu in tukaj seveda, čeprav tega ni videti na posnetkih, je zelo, zelo težko biti v ospredju in tudi priti tule na desno v tale ovinek. Ja, niso bili Japonci. Ne, tole je italijanska ekipa. Amore Vita. Tako je, Amore Vita. Tudi tim Friuli oziroma Furlani so tudi črni. Tudi oni imajo svojih vrsta šprintera, tako da bodo zagotovo poizkusili. Ja, Adria se je dobro razima pobudo, tako je. Mislim, da je tole Domen Novak. Na firmi je bil Christian Fajt, ja. Pa zanima. Tudi Primož Roglič, seveda. Bojo sedaj preprečili, da bi se tule zgodilo. Napad po desni strani. Spet. Je to Matija Kvasina. Avstrijci. Spet nestrpen. Je Kvasina tole. Ja, ja. Torej, Kvasina očitno poizkuša z napadom. Očitno ni šlo za šprinterski vlak, pa bo za pripravo tegale napada.
lahko pa seveda, da je to tudi improvizacija. Matija Kvasen je izjemen kolesar, on seveda na tako rekel, kritičnem momentu, oziroma tik pred samim finalom, še lahko poizkuša z napadom. No, nekaj razlike je naredil. Mislim, ja, samo so dva kolesarja, da Adria. Tudi Adria, tudi Adria odgovarja, verjetno je tam Roglič, verjetno tudi fajta. Ne? To je, da je Primož Roglič in ja. David Per. A, Per že tako izanimljeno, torej Adria sedaj pokrila tale napad, napad Matije Kvasne in seveda ne bojo menjali, tako Roglič kot Per bosta seveda čakala, da bo v ozadju se jim pridruži tudi Marko Kump. Ja, to, da je Kvasina izjemno dober kolesar, priča tudi dejstvo, da je danes v končni fazi osvojil naslov najboljšega hribolasta, če temu ja, bil, lahko rečemo. Ja, bil je v tistem begu že od samega začetka, bil najboljši na prvem gorskem cilju, torej, ja, Matija je za vse, ki seveda poznajo to konkurenco, eden od izkušenejših kolesarjev in tudi bolje pripravljenih ta trenutek. Tole, razlika med prvim in zadnjim v tejle vodilni skupini 14 sekund, lahko rečem enostavno tole bo pač... No, tisti, ki je seveda sedaj na zadnjem mestu, tule v ospredje ne more več, tudi če pride v ospredje, potem zmanjka za šprint, ravno zaradi tega so ti položaji v skupini oziroma v grupi tako pomembni. Roglič vidimo, da sedaj na vso moč tudi narekuje tempo. Do tega še zadnjega kratkega vzpona, seveda bo verjetno on tisti, ki bo dal od sebe maksimum, potem pa pride na vrsto hitri kolesari. Je pa ta šprint specifičen tudi zaradi tega, ne, ker vendarle, kot je že Radoslav dejal, zadnji 30 km potekajo rahlo ali pa celo precej navzdol. Ne. In zaradi tega so tisti, ki so v zavetrju nekako hitrejši in se tudi počutijo bolje in močneje in vsi rinjajo v ospredje in zaradi tega je večkrat tudi lahko nevarno. Ne. Tule so opet Filomasi Plon Vest na čelo. Kar štirje kolesarja, ja. Plus njihov šprinter v ozadju. Tole je kar lep vlak, ampak kot je že Radoslav dejal, Adria verjetno modro čaka v ozadju. Ja, to je zelo pomembna pozicija zdaj in zadnji trenutek za popraviti jo verjetno. No, tule sedaj desno. Tukaj pa se začne razpuščati, vse tako le izgleda. To je pred zadnji ovinek na dirki, še 2,5 km in pa seveda sam šprint. Ja, Tim Felbermayr je še vedno številčen, tule vidimo še 4 kolesarje na čelu, tule je hitro zagotovo 55, če ne, 60 km na uro, tam, kjer gre seveda nekoliko pod nogo na vzdolj, tudi 60 km na uro. Vidimo, da v ozadju ima kar težave, Adria pa mobil pa mislim, da po desni strani. To je zdaj vzpon, Rahel vzpon in tem ne, delu. Tole so še ena druga ekipa, ki je podobno rdeča v rokavih. Upa, opa, napad. Mugerli. Mugerli. Torej, očitno Mugerli se počuti dobro danes in ni tako bolan, kot je govoril še danes zjutraj. No, takole napasti seveda v zadnjih kilometrih je zagotovo znak, da prihaja k sebi in da je v tem trenutku sploh zmožen takšnega napada. Ja, to je čist njegov stil. Lepo. To je sedaj tiste krajši klanček, ne, preden se spustijo desno še, malce sem prej prehitro rekel, še 2 ovinka jih čakata na tej dirki. Tule je pravzaprav najtežji del tega kroga, ne, in Matej je napadal jasno točno na tistem delu proge, ki je tega zaključenja kroga, ki je pravzaprav najzahtevnejši. Lepa razlika, vendar pa ga do cilja. Zelo nevarna razlika. Ja, že. Vendar pa ga do cilja čaka 2 km. Bom rekel, bolj ali ne spusta, razen zadnjih 300 metrov seveda. In v tem delu, ko se seveda trasa spušča, je skupina vedno hitrejša od posameznika. Ja, je pa tudi Matej konkretno še vedno oblečen. Ja, glede na to, da je preboleval virozo. Pod tem dresom z dolgimi rokavi ima še reprezentančni dres, na katerem ima številke, torej je precej oblečen in mislim, da bi lahko tudi to pred tem napadom slekel. Namreč veliko hitreje bi verjetno rezal zrak. Ja, tole pa tisti ovinek, ko gre sedaj na vzdolj. Ja, to je ta zadnji ovinek. Ja, razlika zgleda še lepa, vendar pa takole, bom rekel, še lahko potne kamera časa tudi nekoliko laže, ampak vseeno, 30-40 metrov ja, še vedno. Razlika, ki bi zelo težko nadoknaditi. Kdo je sedaj v ozadju na čelu, nas seveda zanima, verjetno še vedno tudi Avstrijci. Tudi njim seveda ta napad Mugerlija ne odgovarja.
več kot 4 milijona, ja, je že ujet. Torej, sedaj z tega konec vstopne na Kandijski most. Opa, Italijani na čelu, Marko Kumpa na tretji poziciji, torej idealna pozicija za šprint. Ne, uspeli pa GM Cycling Team, italijanska ja. Ekipa. Feltrin je verjetno, Fortin je tisti, ki bo poizkušal. Ja. Marko Kump prav. Ja. Marko Kump in pa Fortin in drugi. Torej, na koncu vse dobro, tako kot smo pravzaprav, oziroma sta vidva, predvsem Radoslav, napovedal. Marko Kump je zmagovalec prve velike nagrade Adria Mobila. Zanimiva dirka, vendar pa na koncu, vse za vajo pričakovan razpred. Na koncu je bilo presenečenje od Mugljena, se mene osebno je malo presenetil, je že izgledalo, kot da ima dirko v svojih rokah, ampak izgleda, da je bila dosti visoka hitrost zadaj, Marko Kump na pravi poziciji in na ovinku se tako je videlo, da je da je bil postavljen, da ne more, ne bom to no, tudi sam vsi smo pravzaprav napovedovali tak razplet, vendar pa ga je treba potem tudi narediti. Ne? Ni to vedno v teoriji tako enostavno. Tudi vidimo že čestitke ostalih kolesarjev, Adrien Mobil, Marku Kumpu. Jasno, zmagati doma je seveda najlepše, po drugi strani pa je to seveda ogromna, ogromna odgovornost. Vsi so to pričakovali in ko seveda to naredi še toliko, toliko bolje. No, nevarni bo tudi napad pravzaprav Italijanov v zadnjem kilometru. Ampak je bil Marko očitno precej močnejši ja, od Fortina. Ja, mirno je potem še dvignil roke. No, Marko vidi, je imel idealno pozicijo in samo je čakal pravi trenutek. Tule je šel mimo in imel še brzino več kot vsi ostali, jasno. Tule vidimo, da je tudi razlika kar lepa. Tretji mislim, da je eden iz ekipe Amore Vita. Torej, Marko Kump štartal je številko ena in končal kot prvi, pravzaprav lahko rečemo popoln dan za ja, Adria Mobil. Popoln dan, pričakovanja je izpolnjena, vendar pa kot sem že dejal, ni to vedno lahko, ne, kljub temu, da je bil najbolj verjeten tak razplet, ki smo ga potem tudi doživeli, seveda je to treba potem tudi na cestah oziroma na dirki izpeljati in zagotovo prejel čestitke tukaj celi ekipi. V zadnjih kilometrih se so sicer nekoliko izgubili, vendar pa kot je že Radoslav dejal, so vozili modro, taktično v zavetrju, ne povsem na čelu, pa vendar dovolj v spredju, da je potem Marko v zadnji ovinek na Kandijski most prišel v idealni poziciji. Kot sem že napovedal v začetku prenosa, tretja, četrta pozicija na tem ovinku je seveda tista najboljša in točno to je Marko tudi uspelo. Ja, videli smo tudi Mateja Mugerlija, ki mu na koncu, žal lahko rečemo, pobeg ni ja, uspel. Matej je napadal dobro in v pravem času, očitno se tudi on vračal v formo, vendar pa je bil tokrat še nekoliko prekratek. No, tukaj pa Lukas Pöstlberger, ki smo ga spremljali pravzaprav ja. Skozi celo dirko v ospredju, sedaj pa sam takole turistično. Očitno ni tako turistično. Lahko držati tempo v teh dveh zadnjih krogih. Ja, očitno je bil tempo zelo, zelo visoko. Ja, vse je dal od sebe, očitno že prej. Ja, škoda, resnično škoda, da na koncu potem takole končuješ dirko, vendar pa enostavno pokazala sta se s Šofmanom, vozila sta dobro. Dar pa zmanjkalo je moči, največ na koncu moči za Marka Kumpa, čakamo se še tiste, recimo temu neuradne rezultate, da vidimo morda razpored potem od drugega mesta navzdol. Ja, kolesarstvo je pač tako, da zmaga vedno samo eden, tule se da je zmagovale dirke, Marko Kump. Ali pogojno ena ekipa, odvenimo v tem primeru 22-ih, oziroma zmagovalec je kot večkrat rečemo eden od 200-ih, namreč maksimalno število nastopajočih na uradnih dirkah Mednarodne kolesarske zveze. Tokrat jih je bilo sicer nekoliko manj, vendar pa kot sem že dejal na začetku prenosa, konkurenca je bila dobra, konkurenca je bila močna in Marko Kump je takole, bom rekel, z odliko opravil svojo nalogo, ne samo on, jasno tudi cela ekipa, ki mu je stala ob strani. 26-letni kolesar je Marko Kump, 9. septembra bo praznoval rojstni dan. Za Adrio je kolesaril že med sezonama 2007 in 2010, sedaj je lepa, če se ne motim, Radoslav letos povratnik v ekipo. Ja, letos se vrnil na našo srečo, bom rekel, in prinesel že nekaj zmag in seveda še jih bo dost.
Ja, upamo resnično, da bo temu tako, takole bodo sedaj le počasi deževali tisti tekmovalci, ki so na koncu v zadnjih dveh krogih žal popustili, jasno, na njihovo žalost in pa na veselje celotne ekipe, ki je danes pripravila tole dirko. Lahko rečemo za zaključek, da je tale prva izvedba velike nagrade Adriamobila uspela od začetka do konca z domačim zmagovalcem, super. No, dirka je uspela zagotovo tako v organizaciji kot seveda tudi po športni plati. Dirka je bila izpeljana brez kakršnegakoli problema. Videli smo, da je bilo odlično poskrbljeno za vse. Sama organizacija je bila na vrhunskem nivoju, pravzaprav tako kot tudi denimo dirka po Sloveniji, ki je seveda organizira ista ekipa ljudi. In ravno tako jasno, po tekmovalni plati, že če na dirki ni težav, če ni problemov, če ni nesreč, potem je dirka ponovadi organizacijsko uspela, tokrat pa tudi zmaga domačega kolesarja, ki vidimo še enkrat v počasnem posnetku. Ja, Kump, definitivno zmagovalec, potem pa mislim, da... Ja, verjetno Fortin, en od kolesarjev tule. Še eden, ja, težko je reči. Mislim, da GM Cycling ni vendar le Filippo Fortin, ja, na drugem mestu, no, tukaj pa sedaj le. Tratnik, na Gavaci, na tretjem tratnik, na četrtem mestu, če so seveda tile rezultati uradni. Ne uradni rezultati, uradno je samo, da je Marko Kump zmagovalec. O tem zagotovo ni dvoma. Ja. Torej bila prva izvedba dirke velike nagrade Adriamobila. Hvala lepa obema, resnično sta popestila tale prenos. Kljub tehničnim težavam mislim, da smo lahko uživali v izjemnem kolesarstvu, v nekaj pobegih in na koncu tako, kot smo pričakovali v ciljnem šprintu in jasno na najlepši možen način zmago slovenskega tekmovalca Marka Kumpa. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, tole je za danes iz Novega mesta vse. Poslavljamo pa se z skupno razvrstitvijo, torej Kankovski na drugem mestu, Gavaci na tretji, Jan Tratnik na četrtem in tako naprej. Marko Kumpa po 4 urah, 8 minutah in 15 sekundah prvi na cilju v Novem mestu. Hvala lepa za pozornost, nasvidenje in jasno ostanite v družbi Športeveja še naprej v tem nedeljskem popodnevu. Thank you.